Živijo, jaz sem Mul in dobrodošli na Slovo na Easy. Tukaj razlagamo slovo, ampak na najbolj simpel možen način possible. To je bilo angleško. Zunaj je vreme tečno, zelo tečno. Zaradi tega sem danes izbral nekaj, ki se sliši fajn. To so, če povem po francosko, so to prislovna določila. Ja, na skrte ne bomo potovali. Prislovna določila. Se tudi po slovenski sliši ful fajn. To so postavčne člene in zajema besede, ki nam povejo, kje, kdaj, kako in zakaj. Torej, kje je v hiši, zraven hiše, za hišo, na hiši, na travniku, na podstrešju, na strehi, povsod, dokler je kraj. Vprašalnica je kje, zato se temu reče prislovno določilo kraja. Prislovno določilo kraja. Kratica je pa p pika d pika k pika. Tukaj se ne vidi dobro pike. Pol naslednji je kdaj. Vprašalnica je kdaj. Tukaj sem narisal uro, ker se nanaša na čas. Torej, to je lahko čez 1 minuto, včeraj, pojutrišnjem, čez 1 let, 1 let nazaj, kadarkoli, dokler je čas. Vprašalnica je kdaj, zato je prislovno določilo časa. Časa. Kratica je pa p pika d pika č pika. Za ta spodnja dva ne bom govoril p pika d pika, ampak bom samo rekel brez pik. Pol naslednji je kako. Kako nogometaši brcajo žogo z nogo. Kako jaz brcam žogo z roko, z glavo, velikokrat pa pristanem na tleh. Torej, vprašalnica je kako, zaradi tega je to prislovno določilo načina. Načina. Ta se ne vidi glih dobro, kaj sem napisal, ampak kratica je pa p d n. Naslednji imamo pa zakaj. Tukaj vidite, da je oblak. To se nanaša naprej na začetku, ko sem rekel, da je zunaj vreme tečno. Zakaj govorimo o prislovnih določilih? Zaradi tečnega vremena. To je pa vprašalnica je zakaj, torej je vzrok. Torej je prislovno določilo vzroka. To so prislovna določila. Samo ko vidite, imam tukaj na vrh tudi neke nagnjene palčke. Samo to niso nagnjene palčke, to je trava, ki jo je veter nagnil. Saj se hecam. Tako se podčrta prislovna določila. Torej, napišemo, če bi bilo v povedi, jaz sem bil zraven hiše, bi podčrtali zraven hiše s temle, pa bi zraven napisali PDK, torej pravilno okrajšavo. Torej, če bi bilo, ob 11 sem jedel kosilo, bi bilo zraven PDČ. Pod črticami napišemo kratico. PDČ. Ne pozabite na pike. To je to, če gremo na hitrico skozi. Kje, kraja, PDK. Kdaj, časa, PDČ. Kako, načina, PDN. In zakaj, vzroka, PDV. To je to. Če imate kakšne vprašanja, mi jih napišite na mail, ki ga bom dal spodaj v opis. Če bi se naročili ali pa bi všečkali, bi bil jaz zelo vesel in oboje je brezplačno. To je bilo to. To je bila Slovo na Easy. Lepo se imejte in se vidimo jutri. Čau!